Po pravici povedano, pojma nisem imel. Doben nima pojma, kaj dela. Vsi tipamo v temi, vsi upamo, da je naslednja odločitev pravilna. Podjetnik sem želel postati pravzaprav zaradi tega, da bi se čim prej lahko upokojil. Vsaka budala zna pokazati s prstom na problem, redko kdo ga zna rešiti. Bodi tisti, ki ga zna rešiti. Pika. Rajš kazati na problem, vsi ga vidimo. Motivacija fajn, disciplina boljša. Pravijo, da sta samo dve osebi v tvojem življenju, na katere moraš paziti na to, kaj si mislite. In to je tvoj 5-6-letni jaz in tvoj jaz, recimo, zadnjo leto pred smrtjo. Če ti kriviš nekoga drugega, potem je za tvoje možgane zadeva zaključena. Če pa ti prevzameš odgovornost, pa začneš iskati rešitev, kako se izogniti temu, da se to več ne ponovi. Nič ni enostavno, pa če zberi svoj težko, za katerim si ti sam s sabo zjasnen. Ok, to sem pripravljen sprejeti posledice. Najdi okolje, kjer imaš vrednost. Hej, hvala, da si z nami. Če te naše vsebine zanimajo, potem predlagam, da se čim prej naročiš na naš kanal. Gumb najdeš tukaj. Ali pa mogoče tukaj? Ali pa tukaj? No ja, gumb boš sigurno najdel sam. Nam pa vsak nov naročnik pride prav, zato da lažje ustvarjamo nove in še bolj zanimive ideje. Hvala ti. Niko, dobrodošel pri nas. Ti se ukvarjaš predvsem z investicijami danes, ne? Ampak midva si pa pogledala eno tako temo in sicer bova malo govorila o temu ozadju podjetništva. Pa mi te mogoče povej, zakaj si se ti sploh lotil biti podjetnik? Hvala najprej, Ana, da smem biti tukaj. Podjetnik sem se v prvi vrsti želel postati pravzaprav zaradi tega, da bi se čim prej lahko upokojil. To je bila moja glavna misel. Torej, da z tem, ko jaz poskrbim za sebe, mi da potem to možnost, da lahko poskrbim posledično tudi za ostale. In to je bila poglavitna misel, zakaj. Torej, da naberem znanje kot večni učenec, katerega lahko potem poskušam lačnim ljudem, kateri so željni znanja, ga poskušati prenesti. Kaj pa si misliš, zdaj, ko gledaš nazaj na svojo podjetniško pot, in ki je bila precej razvejena, ne? Kje je tisto ključno znanje, da narediš uspešno podjetniško kariero? Ključno znanje, bi rekel, je prvo kot prvo. Nihče ne bo verjel v tebe, sam moraš verjeti v sebe. Na tej poti boš mogel hitro selekcionirati ljudi, kateri so pravzaprav dodana vrednost na tvoji poti in kateri niso. Ko se znajdeš v pravem okolju, ker se ljudje non-stop drugega čekirajo zaradi tega, ker se gre za spoštovanje in pa tudi neke vrste časti, da si lahko v tistem krogu ljudi, potem se začnejo zadeve razvijati. To se pravi, v bistvu zelo pomembno tudi, koga zbiramo na tej podjetniški poti. Absolutno. Si ti bolj pristaš tega, da haslaš pa grindaš sam, ali si bolj pristaš tega afriškega pregovora, ki je v bistvu pravi, ne? Če želiš iti hitro, pojdi sam, če želiš iti daleč, pojdi v skupini. Oboje. Imaš v bistvu obe dve te naloge. Ko najdeš skupino, boste prodirali skupaj, vsak bo dobil svojo nalogo, katero bo moral zgrindati. To se pravi, v bistvu grindaš v skupini, ja? Tako. Vsak na svojem specifičnem nivoju, specifični panogi in tam pač poskušajo dognati, najti odgovore na problematike, s katerimi so srečani. Kako pa v bistvu najdeti neko svojo podjetniško pot? Čemu slediti? Kaj je bil tvoj mogoče kompas? Ok, rekel si finančna neodvisnost, ampak kako si se odločil, katera pot te bo pripeljala do finančne neodvisnosti? Po pravici povedano, pojma nisem imel. V resnici to, kolikor sem po svoji poti, kaj sem uspel potovati, pa ko sem se z ljudmi menil, doben nima pojma, kaj dela. Vsi tipamo v temi, vsi upamo, da je naslednja odločitev pravilna in se na tak način tudi odločamo. Tam, kjer se spečeš, greš pač malo desno ali pa malo levo. Ne greš mimo tistega. Se pravi, tipaš in ugotavljaš, kako bo šlo, ne? Pač ne smeš vreči puške v koruzo. To je po mojem edino pravilo, ki res velja. Dokler nisi puške vrgal v koruzo, nisi izgubil. Ne? To se pravi, ne, lahko zgubiš bitko, ne smeš pa zgubiti vojne in v bistvu ustrajati na tej svoji poti. Tako. A pa ti si mogoče doživel kakšen tak, prej si rekel, da se tipaš v temi pa se opečeš, ne? Kje si se pa ti upekel, da si mogel iti malo bolj orenk levo ali pa desno?
Zanimivo, na poslovnih poteh ne toliko meni, jaz sem se verjetno najbolj opekel v osebnostnih vezeh, ki so potem izredno vplivali na mojo poslovno pot, zato ker je šel fokus od tam, ker bi moral iti na probleme, ki ne bi rabili obstajati. In tam sem se verjetno najbolj opekel. Kaj se poslovne poti tiče, je pač probavanje. Probavaš eno, probavaš drugo, tisto, kaj prime, ponavljaš. Dokler ne najdeš boljše rešitve, boljšega človeka, ki pač več ve ali karkoli. V končni fazi moraš vedno iskati nekoga, ki v določeno smer, v katero želiš potovati, da je to pot na nek način že preplul, ima za sabo kilometre, odkot lahko jemlješ, črpaš znanje in ki ti ga tudi pripravljen dati. V bistvu nekega mentorja, ki ti pomaga to pot osvetliti, hoditi s tabo. Mislim, se lahko greš sam, samo pot bo podaljšana ekstremno. Veliko več žuljev, ne? Toplo vodo boš odkrival za brez veze. Kot bi ti lahko en povedal, gled, tam je pa tisti heblje za toplo vodo. Sama misliš, da v bistvu moraš ujeti neko razmerje, ne? Med tem, kdo te mentorira, pa da pač v bistvu slediš temu, pa med tem, da sam odkrivaš toplo vodo, ne? Absolutno. Jaz sem imel recimo to srečo, da sem bil na večjih projektih, kjer je več različnih ljudi vodilo, oziroma na večjih projektih v sklopu enega projekta. In tam so bili različni tisti menedžeri, ki so vodili, in vsak je imel svoj značilen pristop k enemu problemu, na kak način ga rešiti. Jaz sem imel tako srečo, da sem bil z 7 takimi spoznanimi. Torej sem imel pravzaprav dostop do 7 različnih načinov rešitve enega problema. Teda potem sem enkrat dobival ful dosti orodij zraven, drugo, če ta način njegov ni deloval, je mogoče njegov, mogoče tisti. In potem, ko si dal vse to skozi, ti je pravzaprav dalo tudi dovolj vpogleda, da si pa lahko sam svoj 8. način nagrotov, ne? Tako, absolutno, dosti lažje. A je v bistvu tako prej si rekel, ne, da ti v bistvu nisi imel nekih hudih podjetniških upeklin, ne? Ja. A je mogoče to tudi ena taka posledica mindseta, ne? Da v bistvu tudi tiste stvari, ki so šle narobe, ki sigurno so šle, ali pa stvari, ki se niso iztekle tako, kot si pričakoval, da v bistvu jih nisi vzel kot nek poraz, ampak si jih mogoče vzel kot karuna, mogoče pa rabim drugo orodje. Še ena stopnička. Še ena stopnička. Vse ne rečem, vse so bili včasih projekti, na katerih smo se razšli oboje stransko nezadovoljni. Se zgodi, enostavno, tako pač je. Včasih si nadaš nekaj na krožnika, enostavno preveč za tebe za pojest, ampak to ti je tudi dalo informacije, tudi ti je dalo izkušnje, tudi ti je dalo znanje. Potem lahko takšne situacije lažje prepoznaš v prihodnosti, se boljše pripraviš. Načeloma pa, moram reči, da sem bil na nek način vedno kar blesan, kaj se tiče ekipe, kako bi rekli, blest v slovenščini, blagoslovljen, hvala lepa. In so bili sami solution seekeri, sami tisti, ki pač vidijo rešitve. Mi smo imeli tam pravzaprav en pregovor, za če ga prevedem, je bilo vsaka budala zna pokazati s prstom na problem, redko kdo ga zna rešiti. Bodi tisti, ki ga zna rešiti. Pika. Ne rajiš kazati na problem, vsi ga vidimo. Vsi vidimo, da je tam problem. Ok, zanimivo. In v bistvu to da tudi neko motivacijo, ne, za naprej, da v bistvu, če se obkrožiš z nekimi ljudmi, ki so enako misleči, ti seveda pomaga. Ne. Saj imamo tisti rek, da v bistvu ne, pogledajo ljudi, s katerimi se družiš in boš ugotovil, kdo si ti, ne? Tako je. Ja, Netflix je naredil zelo dobro raziskavo, kaj se zgodi, če enega negativnega človeka daš v ekipo samih pozitivnih. In so prav študijo naredili iz tega. Zgubiš celotno ekipo. To je tako, kaj jaz preden sem prišla na ta podcast, sem hotela prinesti sadje za ekipo. Ena slaba jabolka. Ja, ta naprimer meni je bila jagoda, ne? In sem jih že imela v rokah in sem videla, da ena je že kosmata, ne? In v bistvu tako je, ne? Če imaš eno kosmato jagodo, veš, da so vse že tik na tem, ja, da zakosmatijo. Ja, točno tako. In tukaj se kar trezno držimo tudi danes, da res čuvamo, kdo pride v naš krog. Zato, ker to je na končni fazi izrednega pomena. Ker v bistvu ful vpliva na te, ne? Tako na poslovni ravni in potem tudi na osebni, ker v bistvu sta ful prepleteni, ne? Kakor si že sam rekel, so tiste osebne upekline vplivali tudi na tvoj poslovni del.
Pa kdaj se malo ustaviti še pri motivaciji? Ne? To je ena tema, ki so jo načela, preden so najo začeli snemati, pa jo bom zdaj privlekla sem, ker je fajn. Izvoli, prosim. Povej, kakšno je tvoje mnenje do motivacije? Kako v bistvu jo dobimo, kako jo vzdržujemo? Ne, meni je všeč en quote sem enkrat prebrala, da motivacija je v bistvu osebna higiena. Ne? Boš preživel? Bom. Okay. Izvoli. To se pravi, en quote sem brala, da motivacija je osebna higiena. Ne? Moraš jo, če hočeš imeti in vzdrževati, jo moraš dnevno ponavljati. Ne? Se pravi, se moraš sam sebe motivirati. Kaj pa ti, kakšno je tvoje mnenje? Zdaj bom tako rekel. Motivacija fajn, disciplina boljša. Zdaj, pravijo, da zdrav rezidira v zdravem telesu. Tu je ena taka zanimiva večna debata, ki se verjetno po internetu vije že vsaj 20 leti. Kaj pride prej? Pride prej odločitev, ali pride prej odločitev imeti zdrav pa zdrave misli, ali pride prvo zdravo telo, pa potem sledi zdrav od zadaj. Zdaj, jaz, kolikor sem pregledoval te zadeve, se moram strinjati, da enostavno, če ti nisi v dobrem miselnem stanju, je najboljša rešitev, da se začneš fizično aktivno življenje, da dodaš fizično aktivnost v svoje življenje. Evo. Ker zaradi tega, ko se ti pri sebi boljše počutiš, spraviš več kisika v svoje možgane, se ti takoj spremenijo misli. Misli grejo na boljše, kar pomeni, da potem takem tudi vedenje gre na boljše, tvoji vzorci grejo na boljše in tudi lažje začneš videti pravzaprav priložnosti, zadeve, za katere si lahko hvaležen in kam pravzaprav želiš iti. Dokaj nimaš tega urejenega, je zelo težko pluti zaradi tega, ker je naš tako lepo narejen, da pač želi najti probleme. Kaj pač ne, kam ne. In če ga ti uspeš obrniti, da začne polarno drugo stran iskati, je potem čisto drugačna zgodba. Ja, v bistvu si polarno nasprotje, hvala pa. V bistvu si me spomnil, jaz sem tudi pred kratkim brala eno raziskavo na to temo, da je naš še v bistvu iz časa prehistorikov, ne? Enostavno narejen tako, da si bolj zapomni, ne? In se mu močneje vtisnejo negativne izkušnje, ne? Kar je absolutno pomembno bilo včasih, ne? Ker če je bil v votlini tiger, ne? Je fajn, da si to zapomniš, če si preživel, da to zgodbo poveš, ne? Da ne hodiš več tja, ne? Ampak zna biti pa potem to v našem modernem svetu, ne? Kjer je ful enih dražljajev, ful enih težav, ne? To, kar nas lahko zamoti tudi, ne? V bistvu pa to ful velik izziv, ne? Ker se potem zaciklaš. Najbrž tudi pripomorejo družinski vzorci, ne? Sigurno ne pomaga, če si bil doma obkrožen z negativnimi ljudmi. Potem pa na vsakem koncu v resnici vidiš, ne, tigra, ki ga ni. Ja, pravijo, da če nimaš drame, si možgani sami ustvarijo dramo. To pa res, ja. To pa mislim, da kot zdravljeni overthinker definitivno lahko pritrdim, da če se ti nič ne dogaja v življenju, bo svoj možgan najdu poskrbel. Kaj pa če, ne? Kaj pa če? Tako da se boljše potem takem enostavno izpostaviti challenge-om. Pač izpostavi se določenim zadevam, katere je treba rešiti. To je potem več kot dovolj drame. Zdrave drame. Ta prave drame, ja. Ne, da ti iščeš, kje je duh v omari. Ja, to je v bistvu zelo zanimivo, ne? Ampak se ti zdi, da včasih, ne, predvsem podjetništvo, ne, zna imeti dovolj zdrave drame, ne? Ja. Ampak včasih je pa tudi te zdrave drame lahko preveč, ne? In v resnici... Razloži. A se ti je kdaj zgodil, da si v bistvu se preobremenil z dejanskimi, ne vem, poslovnimi procesi, pa tem taskom, pa unim taskom, pa tretjim taskom, pa pričakovanji, ki jih imaš, pa mogoče še en ščepec perfekcionizma. In se mi zdi, da v bistvu zelo hitro dobimo eno tako podjetniško godljo, ki se je zdaj moderno reče izgorelost. A pa si mogoče kdaj doživel kakšno tako situacijo? Absolutno. Zdaj, kolikor po mojih lastnih raziskavah, kolikor sem jaz dognal, pa uspel prebrati iz drugih študij, seveda, načeloma
to, kar pravzaprav povzroči izgorelost, je, ko ti nekaj delaš, kar veš, da ne bi smel delati. Torej, da si nekaj, ker ne bi smel biti v prvi vrsti. Če si ti tam, ker moraš biti tam, ker čutiš, da je tvoje mesto, tam je skoraj da nemogoče izgoreti zaradi tega, ker tebe vleče k tisti zadevi in tam boš poskrbel, da si ti v najboljši formi. Torej, boš pravilno jedel, boš se pravilno gibal, zato ker želiš v maksimalni performance iti v to zadevo. Če pa nisi, boš pa sam sebe cel čas podzavestno sabotiral. Ne boš si dal dovolj počitka, ne boš si dal dovolj prave hrane, ne boš si vzel čas za sebe in se potem, ker se to nalaga in enkrat pride enostavno do zloma in potem izgoriš. Ne? Zdaj, kaj bi naj bila generalna naloga, to, kaj so meni pokazale korporacije zunaj, pisanje in spostavljanje podjetniških protokolov so zato, da tebi poenostavijo zadevo, ne da ti jo otežijo. Ne, ti želiš procese ustvariti na tak način, da ko so enkrat vpeljani, seveda ne smejo biti zdaj zabetonirani, to se mora dalje razvijati, da tebi olajšajo delo, ne da tebi še dodatno zraven naložijo. Zanimivo, zdaj si izpostavil dva čist kontradiktorna, ampak zelo zanimiva vidika, pa peva najprej ta prvemu. Rekel si, da v bistvu pride do izgorelosti velikrat, ker smo tam, kjer v bistvu nismo mišljeni biti. Ne? Ali je to v bistvu, se ti zdi, da je to bolj posledica tega, da smo se recimo sprejeli neko odločitev izven sebe, da smo si, ne vem, zadali nek projekt, ki ga niti nismo želeli, ampak smo zdaj v tem zosu pa moramo nekako speljati. Koliko pa misliš, da je v bistvu pomembno, da se usedemo sami sabo večkrat na tej podjetniški poti? Ne? Vsak dan. Vsak dan se usedeš? Vsak dan, zato ker vsak dan si pravzaprav v kak mi je beseda zdaj pobegnila, sam sabo se pogajaš, kaj boš naredil. Vsak dan imaš pogajanje z bilo kom, ki priješ, ampak največ pogajanj imaš sam sabo. Bom šel levo, bom šel desno, bom šel gor, bom šel dol, bom šel preko rdeče, preko ceste bom počakal na zeleno. Vse to te mikro pogajanja imaš ti sam sabo. Zanimivo. Veš, jaz sem šla samo enkrat prek rdeče, ne? In še takrat sem stopila direkt pred policijski avto. Karma je. To me je izučilo. Še vedno sem vsem težila, da prek rdeče pa ne smeš iti, ampak točno, vidiš, takrat sem šla prek sebe in sem bila tam, kjer nisem smela biti. Ampak, priznaj, je bilo interno pogajanje. Bi, ne bi. Bom to naredila, ne bom. Kaj so posledice, če to naredim? Kaj so posledice, če ne tega naredim? Veš, do tega nisem prišla, ne? Do posledic. Misliš, ker po mojem si zaradi posledice morala stopiti. Po mojem, ali je bilo časovno nekaj omejujoče, da si pač morala pospešiti in nisi morala počakati. Ne vem, če bi ti povedala, kaj je to, ampak recimo, da ti bom, ne? Bila sem lačna. Okay. In ura je bila 15 do 8. In jaz sem vedela, da sem do 8 sprejemajo časovna restrikcija, torej. In takrat sem šla na žive in mrtve in pa ne sam, da sem zamudila, ne, mojo bogo večerjo še kaden sem prav. A torej zaradi policistov, ki so ti pravzaprav odzeli tisti čas, katerega bi kot profitirala. Ampak le. Učna ura. Tako, vidiš, lekcija, ne. 5 drugam jest. Absolutno. Ali pa počakaj na zeleno, pa pol malo hitreje stopi. Ja, vidiš, pa moram pa laufat. Ne pravijo, da moraš si izbrati svoje težko, vse je težko. Biti preobilen je biti težko, biti full fit je biti težko. Izberi svojo težko, biti revež je težko, biti bogataš je težko. Nič ni enostavno, pa če izberi svoj težko, za katerim si ti sam sabo, pa s tistim zjasnen. Pravi, to sem pripravljen sprejeti posledice. V bistvu je to tako, ne spodi, čemer zdaj malo midva filozofirava, je prevzemanje odgovornosti, ne? Absolutno. Ampak prevzemanje odgovornosti za v resnici vse, kar se ti zgodi v življenju. Ne? Plus in minus, v končni fazi si ti vedno bil tisti, ki je sam sabo pogajal, ali bo tam ostal, ali ne bo tam ostal, bo šel tja, ali ne bo šel tja. Ja, v bistvu odločitve, ne? Ja. Koliko je pa potem, ne, zdaj, če je vse ena taka odločitev, koliko je pomemben, da znaš ti, če dalje boljš sprejeti odločitve, ne? Pravijo, da sta samo 2 osebi v tvojem življenju, na katere moraš paziti na to, kaj si mislita. In to je tvoj
5-6-letni jaz in tvoj jaz, ko je 80 oziroma recimo zadnjo leto pred smrtjo. Zaradi tega, ker tistim boš mogel ti račune polagati. Si častno živel ali nisi častno živel, bodo ti ljudje ponosni na tebe ali ne bodo. Ne, jaz si s tem pomagam navigirati. Ok, bo to nekaj, na kar bom lahko ponosen čez čas? Če je odgovor ne, potem je verjetno ne. V bistvu zanimivo, ne, da se malo postaviš, malo fast forward, ne, narediš čas in si rečeš, ok, ne, a bom, kam star 80, ne, pa bom gledal nazaj na svoje življenje, ali si bom rekel, bravo, Niko, ne, tole je bilo pa super, ali si boš mislil, tole pa ni bilo lih nekje optimalno. Ne? Absolutno. Moja želja je, da ko se srečam z tistim gospodom, da si dava high five, pa rečem, gledaj, svetovna pot za mano. Gremo še enkrat. Z bagari, ampak ne rajem, vse smo naredili, kaj smo hoteli, nimamo obžalovanj. Lahko smo samo hvaležni za čisto vse, kaj smo doživeli. In to je ena zelo lepa misel. Tako je tak, se človek vsega naveliča, vse ko prej. Ne glede na to, ali je ful dobro, ali je ful slabo. Ko je na začetku novo, je novo. Ja, so stimulirani možgani, ko pa enkrat tisto pride v neko da se to vsaki dan ponavlja, evo, pa se tvoji možgani tudi na to navadijo in enkrat več ni nič kaj posebnega. To je v bistvu bolečina rutine, ne? To je v bistvu na neki točki je treba sprejeti, da se, ne, se to je, ko ustanoviš podjetje, si zdaj smo nazaj podjetništvo. Koliko si premoren spraviti to rutino? Kako dolgo si jo sposoben ponavljati? Žvečiti in ponavljati. Dokler ti ne rata, da lahko predaš tisto delo pač nekomu drugemu, ki je pač tvoj zaposlen, zato ker si ti dovolj dela ustvarja, da lahko njega plačuješ, pa ti od tega še nekaj zaslužiš. Ja, v bistvu je ful zanimivo. Ne? Se mi zdi, da tako kot zunanji opazovalci, ko gledamo podjetništvo, se nam zdi ful zanimivo. Ful je, vse je drugače, vsak dan je poseben, vse je neki, ne? Ampak, ko pa imaš svoje podjetje, pa v bistvu zelo hitro ugotoviš, da ja, res je, da je vsak dan mal drugačen, ne? Pa vsak dan se ti zgodi nekaj drugega, ampak če pa se malo odmahneš, pa vidiš, da v bistvu je ful enih ponavljajočih procesov. Ne? Absolutno. In v bistvu prideš do neke točke, ki ti gre tvoje podjetje noro na živce in si misliš, jaz imam dost vsega. Jaz osebno grem, vedno takrat rečem, da grem pastovce na Novo Zelandijo. Sicer jih še nisem, ampak mogoče, ne? Lepa misel. Ja, betka bo ta prva. Kaj si ti zdaj prišel do te točke, kaj si rekel, grem pastovce na Novo Zelandijo, pa kaj si takrat naredil? Si stisnil zobe, šel čez rutino ali si zamenjal pot? Imam pravzaprav kar zanimiv odgovor na to vprašanje. Meni je bilo enkrat predstavljena misel, kaj bi naj bilo prvih 3 let, ko ti odpreš podjetje. Torej, prve 3 leta so ključna, če tiste prebrodiš, si že na dobri poti, da boš verjetno še naslednje 3 tudi. Ampak prve 3, eno zanimivo prispodobo uporabo je tako, kot da si v čolnu, kateri ima luknjo in istočasno gori. Ker dobesedno večeš, pa se odločaš, kaj boš, ali boš ven meto vodo, ali boš za vodo poskušal gasiti tisti ogenj, ker je vse skupaj v luftu, v zraku. V bistvu, ja, zelo dobra prispodoba. Zdaj, ko pomislim nazaj na prva 3 leta mojega podjetništva, si mislim, točno tako se počutiš, ne, jaz vem, da sem, moje podjetje je še korona baby, ne, tako da... Še extra challenge. Ja, je bilo ful zanimivo ta prvič, ne, ker sem odprla podjetje, pa nisem smela iz občine, ne. In je v bistvu res mogoče se tako počutiš, ne, kada gasiš in hkrati filaš luknjo. Poskušaš, da ne potopiš. Ampak ja, potem pa v bistvu nekako splavaš, ne? Odgovor na to, kako pa potem to skozi priti, je spet misel v prihodnost. Glej, kakšna huda zgodba bo to, popriješ skozi. Mirne vode še niso naredile dobrega mornarja. Par neviht moraš dati skozi v lejfa. To je res, ja. Zanimivo. Moram te še malo požokati, vidim, da imaš zelo zanimiv mindset. Hvala lepa, hvala enako. Ampak ja, v bistvu se mi zdi, da ne glede na to, koliko mi dva obračava pa prevračava, ne, vedno je spodaj to prevzemanje odgovornosti, ker to v bistvu, če na neki točki
nismo pripravljeni prevzeti odgovornost za čisto vse, kar se nam dogaja v življenju. Enostavno tudi ne bomo sprejeli te odločitve, ki jo moramo, da si situacijo Ne moreš se izboljšamo. naučiti. Če ti kriviš nekoga drugega, potem je za tvoje možgane zadeva zaključena. Če pa ti prevzameš odgovornost, pa začneš iskati rešitev, kako se izogniti temu, da se to več ne ponovi. V bistvu je dovolj, ne, že samo to, da narediš ta mali shift, ne, da nehaš kriviti v resnici neko tretjo osebo, ker pol v Ali pa resnici... dejavnik, kakorkoli. Ja, Nekaj vreme izven nima tebe, veze. Ja. Nekaj izven tebe. Ker pol v bistvu ti na nek način, dokler prelagaš to odgovornost, ti svojim možganom v resnici rečeš, mi nič ne moramo narediti. Ne? In možgani si rečejo, zoparan, ampak... Točno to, ja, in ne iščejo rešitve. Ena zelo dobra tehnika, katero so meni zunaj pokazali, sicer Angleži, je bila ta, da prvo kot prvo nikoli ne smeš reči, da je nemogoče nekaj, da to ne gre, to se ne da, to so črtane zadeve, katere ne smeš, lahko ti enostavno zastaviš nalogo, problem možganom in postiš, greš nekaj drugega delati. Tvoji možgani od zadaj v podzavesti celi čas iščejo rešitev in pol ti bo pri najbolj XY tesko, kateri nima dobene veze s tem, kaj pravzaprav ti rešuješ, boš ti, čakaj malo, tak pa bi mogoče lahko šlo. In se tudi zgodi, da tak brez problema potem gre. To izkušnjo po mojem vsi podzavestno imamo. Ne? Se mi zdi, da ne glede na to, kako se zdaj to poimenuje, to tehniko, ali rečeš, ne, v bistvu že malo diši po zakonu privlačnosti, ali rečeš karkoli, ne? Pravzaprav, meni je bilo tako razloženo, naši možgani so stroj, so računalnik. Ti moraš samo dati nalogo. Oni, ko sprejmejo nalogo, ko si ti enter stisnil, se tam dogaja, tudi če ti več si z nečim drugim obremenjen. Ozadje ta proces enostavno teče. To mislim, da smo vsi po mojem že doživeli, ne? Ampak velikrat to doživiš v nek negativen način, pa se po mojem niti ne zavedaš, da lahko to aktivno delaš. Ne? Ja. Meni se zdi, da ena taka stvar, ki se nam dogaja, ne, je, ko greš spat, ne, pa se rečeš, zdaj moram iti pa res spat, zato ker jutri imam pa full dan, ne, močen, moram se dobro naspat, bojo tvoji možgani. Spomniš takrat pred 10 leti, ne, ko si šla narobe čez cesto, ko si bila lačna, ne, to pa res ni bilo v redu, ne. In to je v bistvu ena taka stvar, ki jo naši možgani delajo, zato ker smo jih nezavedno natrenirali na en tak negativni vzorc. To je treba potem korene najti, oziroma odkot izvira pravzaprav to, ali je, ker v končni fazi je to čisto samo sabotaža, ne, da ti potem nisi naslednji dan pripravljen in tako potem pride, če to ponavljaš dan, leta in tako dalje, prideš do izgorelosti in počiš. Ne, glih zaradi tega, zdaj pa moram to. Naredi, vzemi si tisto, kaj hočeš. Pravzaprav, jaz hočem to, kako pride do tega. Tam boš dosti lažje potem prevzel ali pa hotel se spopasti z zadevami, katere fazi moreš narediti, ampak moreš narediti zato, da priješ do tega, kaj hočeš. To je ta moram, ne? Ja, ampak to je repetitivno delo. Vse ni druga, veš, da pač moral bom iti skozi, pa moral prečesati celi trg, dobiti ven kontakte, preveriti, če so pravi, vsem poslati maile ven, jih pripravi, da jih bom poklical. To je pač grinding, čisti grind, gremo skozi. Kaj bo ven z tega prišlo? Zdaj, če si pripravljen to narediti, potem super, samo moraš vedeti, zakaj to delaš, kaj ti je pravzaprav, proti čemu pluješ. Ker se mi zdi, da v bistvu včasih se zgubimo v tem moram, ne? Jaz moram iti tja, moram to narediti, ne? In potem si v bistvu nalagaš moram, dokler enkrat ne moreš, ne? Ne moreš. In v bistvu je problem tega moram, ne, da točno to, ne, pozabimo, da ni to samo moram zato, ker moram, ne, ampak je to nekaj, kar v resnici hočeš narediti, ker te bo pripeljalo do nekega rezultata, ne. In če imaš ta eyes on the prize, ne, bo tudi ta moram malo lažji. Ja, izredno velika razlika je, če človek se mora ukvarjati z moram samo zato, da on plača na koncu meseca račune. To je za mene nočna mora. Sigurno, ja. Ne rečem. Pa recimo, pa vemo, pa iskreno povedano, večina ljudi pa živi tak v končni fazi. Da se pa spopadajo z morem zato, da plačajo na koncu račune, pa da lahko obstajajo tam, kjer pač obstajajo. In to je ena taka
past American Dream, ne? Ja, pa dobro, oni so poimenovali to red race, ne? Dirka pod gan. Pride ven. Ampak ti v bistvu red raceaš, da boš prišel do American Dream, ne? Ja, samo si pa na mesto, celi čas. Potem, ko si pa naložiš že to drugo hipoteko, da boš lahko to hišo, ne, odplačil, se pa vprašaš, a živiš sanje ali nočno moro, ne. Se mi zdi, da mogoče res na tej točki, ko sva želih pri tem morem, ne, ko se tudi v podjetništvu je ful velikrat, ko se mi zdi, da podjetniških poti je toliko, kar je podjetnikov, ne. Eden bo, ne vem, ustanovil podjetje, pa bo solo podjetnik, pa mu bo super, en bo funkcioniral z manjšo ekipo, en bo pa zgradil multinacionalko, ne. Ampak z nobeno izmed teh poti ni nič narobe, ne? Čisto nič ni narobe, vse je odvisno od pravzaprav posameznikovega karakterja. Zdaj, tisti, ki sami najbolj so uspešni, so ponovej tehnični tipi, zaradi tega, ker so oni hands-on, oni pravzaprav naredijo produkt in tam se najbolj udobno počutijo. Tistega dati v vlogo vodje, si ubil produkt, ker on več ni zraven pri zadevi, pri razvoju. Potem tisti, ki imajo kapaciteto voditi tam 5 do 20 ljudi, bo najbolj žareli tam, ko bo vodili ali podjetje, ali pa oddelek, ki je 5 do 20 ljudi. In so pa seveda tisti sijoče zvezde, kot bi lahko temu rekli, pravi vizionari, tisti pa bo lahko bil na čelo podjetja, multinacionalke, ki pa ima 100, 200, 300 tisoč ljudi zaposlenih in bo on vseeno imel pregled, kaj se dogaja. Ja, in v bistvu moramo biti, ne, moramo si pustiti te opcije odprte, ne, da se ne zataknemo kot podjetniki preveč v moram, ne, jaz pa moram zdaj nekoga zaposliti, moram imeti večje podjetje, ne, in potem v bistvu dodajaš ekipo in več ljudi, ki imaš, slabš ti gre, ne, in pa bolj si nesrečen. Na silo se kaj dosti tako ne doseže. Z glavo čez zid ne gre? Ja, no, brez posledic sigurno ne. To si moram nekam zapisati. Izvoli, vzemi. Spodaj me nekaj pripiši. V komentar bom Tako. da bojo še drugi imeli, da z glavo čez zid res ne gre. Gre, samo brez posledic, ne. Vidiš, da sem že pozabila, res moram dati v komentar. Nič čudega. Vidiš, v bistvu, deva se malo, gremo en krog narediti na eni filozofski klobasi, pa deva pogledati, kaj ti misliš, da so 3 neke, ali pa 5, kolikor jih hočeš, res ključne lastnosti, ki naredijo uspešnega podjetnika? Zdaj, najprej absolutno jasna in neomajna vizija, kam človek želi iti, kaj želi narediti, ali je to storitev, ali je to produkt. Tudi razumevanje, da zadeva ni statična, da se bo vedno spreminjala, da to, kar je na začetku videl, bo na koncu lahko popolnoma drugače, v upanje boljše. Lahko tudi, da bo enostavno ne bo tako razvito, kot si je v začetku zamislil, ampak tudi to je popolnoma vredo, če s tem prodereš na trg, imaš kupce in interes. Kaj se pa potem tiče, pa se začnemo že z protokoli. Človek, zdaj gremo dalje, da nisi več sam, torej da nisi samozaposlen, ampak da imaš že ekipo, tam so takoj pomembni protokoli, ki jasno določajo pozicije, hierarhijo, komunikacijske kanale, vpeljevanje ljudi, razvijanje ljudi, ki so že tam, kak dalje spraviti zadevo. Zdaj, eni pravijo, važno za podjetje je samo profit. Meni osebno je bolj važno, kaj se naredi s profitom. Profit, kam se vloži. Zdaj, kolikor sem se menil tukaj z ljudmi, je v 90-ih letih se je R&D, torej Research and Development v Sloveniji začel konkretno ven metati iz firm, iz velikih firm, in so začele stagnirati in postajati boge. Ljudje med sabo komunikacije so imeli obupne, dogajale so se minimalne neke zamere med ljudmi, katere bi lahko izredno enostavno rešil, če bi imeli en kanal, jasen kanal, kam pravzaprav iti svojo zmedo razbliniti. V bistvu, definitivno se mi zdi, da ko imamo ekipo, pač enostavno dodajemo en karakter, drug karakter, tretji karakter, vsak je
Ne, pa ne, sploh ne moramo reči, da je en zelen, en pa rdeč. Ne? En je malo zelen, en je malo rdeč, en je malo vijoličen. Vsi smo zmes vsega, ne? Vseh naših preteklih izkušenj, strahov in tako naprej. In če se podjetje nekako ne sprijazni s tem, ne? Pa v bistvu gleda na zaposlene kot nek star printer, ne? Bo slejka prej prišlo ali do konfliktov, ali do težav in potem slejka prej se bo to kazalo tudi na tistem, kar pa vsi radi merijo, na profitu. Tako. Misliš, da je treba dati potem fokus na ekipo? Absolutno. Pravzaprav, tako bom rekel, tu je spet zanimiva teza. Imeti funkcionalno ekipo je izrednega pomena, ampak spet, če pa razdrobimo ekipo na posameznika, je pa še bolj pomembno, da vsak posameznik sposoben izpeljati delo, kateremu je bilo zadano. To je seveda potem od direktora načeloma odvisno, da zna oceniti vsakega človeka, ki je vpeljal v ekipo, da ga zna pravilno oceniti, da mu lahko dodeli tisto nalogo, katero on najbolj sposoben rešiti. Dajati nalogo ribi, naj spleže gor na drevo, bo obupen rezultat. Ne boš glih kaj dosti dosegel. Ne? In tam včasih lahko se tudi narediš, da boš dal v ekipo človeka, ki ni pravzaprav najbolj ekipni človek, ampak dosega rezultate. Njega boš pač izoliral, mu dal tisto nalogo, naredi to nalogo, samo rezultat rabimo. Tvoj rezultat lahko damo v ekipo, katerega bo dalje porinila. Da v bistvu spoznamo vsakega našega zaposlenega, pa v bistvu na nek način mora lastnik, direktor oceniti potenciale tudi. Absolutno. Zdaj to, kaj smo mi spoznali, ko smo analizirali določena podjetja, kjer so nas najeli prav zaradi tega, da bi našli ozka grla, kje pravzaprav zadeva ne gre dalje, je bilo pravzaprav to, da so ljudje bili postavljeni v vodstvene vloge, ki pa niso bili sposobni se sploh soočiti z svojimi zaposlenimi. Niso tudi zelo to, kaj manjkalo. V konkretni fazi je bilo spet prava induction, se reče v angleščini, torej vpeljava človeka na svoje delovno mesto, da se mu pravzaprav razloži, kaj so njegove odgovornosti in kaj so njegova orodja, kaj on lahko uporabi za nagrajevanje, kaj lahko uporabi za discipliniranje, kar je v njegovi pristojnosti. In brez tega znanja človek ne ve, kaj naj naredi, zato ker lahko samo poskuša z prijetnim, prosim, to naredi, kaj lahko to narediš, pa če on ne naredi, je on fuč. Je fen. In potem se sploh več noče soočiti, ker mu je neprijetna ta situacija, da on poskuša nekaj doseči, pa ni efekta. Ja, potem se vsi začnemo malo izogibati. Sej, če imaš občutek, da nimaš kaj narediti, imaš zvezane roke, kaj boš naredil? Zaprl oči pa šel mimo. Čakal boš, dokaj ne bo en prišel pa videl, da pravzaprav že celotna zadeva gori, pa da je treba nekaj narediti. In pušča hkrati, ne? Ja, in pušča, in tone. Ok, zanimivo. Zdaj v bistvu sva zaplula v eno tako temo organizacije poslovnih procesov, ki sva se v bistvu že dotaknili z Niko, tako da lepo, da si tukaj dopolnil in dodal še svoj pogled. Zdaj bi te pa v bistvu prosila, da počasi zaključiva najin pogovor. Kako bi naredila to? Zdaj boš videl to skrivnost. Prosila te bom, da izpostaviš v bistvu eno stvar, ki bi jo res položil na srce podjetnikom, ki to poslušajo, ki razmišljajo o mindsetu, razmišljajo o viziji, poslanstvu, ali pa o tem, da so tik na tem, da grejo ovce pas na Novo Zelandijo. Kaj bi jim rekel? Ok. Našel se eno dobro, ki je popolna prispodoba. Če roža v okolju ne raste, ni kriva roža, ampak je krivo okolje. Če ti nekaj ne uspe, idi drugam. Najdi okolje, kjer imaš vrednost. To je najboljši nasvet, kaj ga lahko dam kot samo en stavek. Odličen nasvet in res super prispodoba. Niko, hvala, da si bil z nami. Hvala lepa.